Zdaj pa pičimo za Dolomite. Ups, skoraj sem se zaletel že kar v štartu. Via Italija! Italija. Čim manj prometnih zastojev. To pa, mislim, to je pa edino, kar pa res. Glavim, danes naredimo približno 5-6 ur vožnje, bo čist gord, praktično do Lunata še naprej. Tam bomo prvo noč v eni gostilni spala. Jutro se zjutraj takoj prestavimo na drugo lokacijo. Čist blizu je, to je en PZA ali pa je kamp. Boje skupaj je menda. Tam pa bolj naredimo že prvi pohod. Že jutr? Že jutr. Bravo. Danes smo pa še delala, no jaz sem delala, sicer res da v doma, ampak sem kar uren delala. Ti si pa danes že imel dopust. Ne, ure se kot. Zdaj sva pa že zapeljala v Dolomite. Takoj se pozna lepih hribi, lepa narava. Prej je bilo 30-33 stopinj, zdaj je takoj 24. Tako da upam, da tudi vročinski malo ne bo prehudo. Zdaj pa greva že na naslednjo lokacijo, ki je čist blizu 2 km še. Kamp pa La Favera. Ja. Tam pa pol na en pohod. Že pa zjutraj živahno, polno kolesarjev, hodnikov. Sicer pa zelo spokojno, ne? Ja. Tako umirjeno. Zelo lepo. Tu smo zdaj na enem PZA-ju, na vrhu enega sedla. Tu je, vidim, da tudi smučišče. Pa greva do... Favera, ne? Ja, pa La Favera, ali kaj je. Favera. Ja. Zdaj pa greva do enega jezera, Alpskega jezera, na višino 2100 metrov. Tako da bo kar. Sva pa delali, vse ne vem, na kjeri višini smo delali. Da sva pa na 1521, okej. Uradno 700 višincev, gore pa dole, pa jih bo sigurno, se bojim, da preko 1000, kakor to poznam jaz. Vremenska napoved kaže za Belluno v redu. Ja, bomo videla, ne? Upam. Upava, da ne bo deževalo Ja. in upava, da se bo nebo toliko odprlo, da bova imela krasne razglede. Tako. Fotoshooting na poti proti jezeru Koldaj. Z vsakim ovinkom narava preseneča, res je enkratno tu. Vse je ohranjeno. Ne vem pa, ali bo to pase, ali to kosijo, ker je trava precej visoka. Pri nas bi to recimo pasli, ampak ne vidim niti ene krave. Mogoče jih tu kasneje pripeljejo, ali je to kakšna druga fora. Nimam pojma, ampak je pa panorama fantastična. Če ne bi bili teh meglic, bi se še te vrhovi videli, ker za vsakim vrhom je še en višji vrh. Je res nove.
Ja, zdaj smo nekje na Gremo, baby, ne, gremo, tukaj, pet. tretjini poti proti do jezera. Pot gre čez enostavno, ni strma zaenkrat po teh, ko so za oskrbo. Pot mi zelo Skratka, fajn, no. Je pa kar precej ljudi tukaj. Ni še pa tako, je bilo Na na Poljskem, v Tatrah. Tam je bilo Ja. pa preseljevanje Morski je naroda. oko, Ampak tiste jaz bila mislim, pa da- selitev naroda. Ja, jaz mislim, da tule je julija, avgust verjetno enako. Evo pa smo pri koči Koldaj. Do jezera je še pa kar nekaj tam gor do sedla, moramo priti pa verjetno tam zadnji, potem pa jezero. Je pa že jezero Koldaj, sta pa že tukaj, alpsko, Ja. dolomitsko. Ja, in je bilo pot vsem krasna, lepo počasi se je dvigovala, mene ne bolijo ne kolki, ne nič, tudi žulo nisem dobila, tako da mi je še toliko bolj všeč tukaj.
Krasne. Mali živžav je tule gor na tem jezeru. Se kar nabralo ljudi. Razgledi fantastični vseh strani. Tam si rekel, da misliš, da je marmolada. To je sigurno marmolada, vrh se ne vidi, ker ga zakrivajo oblaki in jutro bova na uni strani, na desni strani marmolade, od spodaj je jezero, tam bova parkirala, pol pohod na uno stran. Proti marmoladi ne bomo, ker je ledenik, tam veste, da je bila taka strašna nesreča. Ja, mislim riskirati v tisto smer. Po zimi je bila nesreča, ne? Ne, takle čas, ko se je zlomil ledenik, pa je umrlo takrat nekaj ljudi. To ni dolgo nazaj. V bistvu neverjetno, naredila sva 10 korakov, pa se takoj odpre drug pogled na jezero. Mislim, da je tukaj Alege kraj, ali kaj je. Tu bova šla jutr, ko je nedelja, do tja en sprehod okoli jezera, kaj pojesti v to mestece. Malo na izi, da Na se izi, ja. pomorava v danes, čeprav ni bilo Ne, danes se ni nič bilo tako hudega. hudo, pol pa naprej proti večeru pod marmolado, tam je še eno jezero, tam pa bova prespala, potem pa v ponedeljek pohod. Krasno, krasno. Zdaj sva si privoščila eno kratko pauzo. Pa še tako, da ne znamo pisati. Zdaj sva zaključila praktično s klanci, zdaj greva še sam navzdol. Tule sva, kaj je to, nekaj na B, ena koča. Na B ena koča. Ja. Jaz tukaj, na računu ti No, piše in ja. sicer Chalet Col dei Baldi. Col dei Baldi. Ja. Ja. Poglavimo, kamor pogledaš so Lečence, res Dolomiti super ski. Noben se ne obremenjuje za okolje, pa ne vem kaj, pa vse klapa. Pri nas pa bi bilo tole, misija nemogoče. Dolomiti super ski, fantastično po zimi, fantastično poleti. Skozi. Tukaj imajo turistično sezono skozi vse letne čase. Res fajn. Evo, zdaj smo nazaj. Uspelo nam je, fajn je bilo, sonce je bilo, Pa da še se Zelo. vidi. tebe je sonce ful upeklo, ne? Ampak pol je pa vedno. tudi dežvalo. Ja, Fajn je bilo. da bo tuš. Psi Pa se ne. boste dobili zdaj za jest, pa vodo, zdaj Midva pa ne, boste pridni. eno kočo. Pridni. Tisto kočo. Jaz sploh nisem lačna. Zdaj sva pa že v Alegeju. Včeraj sva bila tam gor, takle bolj levo notri, na tistem. Sva tam videla jezero, tukaj spodaj, in zdaj je namen, da greva v kraj Alege in prehodiva pač okoli tega jezera. Ja. Bova videla, kaj bo šlo. Tukaj sva parkirala na brezplačnem parkirišču na 600 metrov od plačljivega. Pa bo, da bo vse okej, a ne? In the adventure can begin. I'll wake up heavy weight on my chest.
Can't find the words, can't get no rest. Everything's falling, slipping away. I keep on asking, why won't you stay? I'm at my breaking point, can't fake it anymore. I'm at my breaking point, walking through this door. God, I need you here when my heart can't take no more. God, I need you near, 'cause I'm drowning on this shore. Save me from the waves inside my soul. Save me, make me whole. Friends keep on calling, say I'll be fine. They can't see this mess in my mind. I'm tired of smiling when I feel dead. Tired of the noise inside of my head. I'm at my breaking point, can't fake it anymore. I'm at my breaking point, walking through this door. God, I need you here. My heart can't take no more. God, I need you near, 'cause I'm drowning on this. Tu sva pa zdaj se sparkirala pod Marmolado noter na eno tako parkirišče, kar adrenalinska vožnja je bila, preden sva prišla gor. Zato nas je tako malo tule, ampak lokacija pa vrhunska. Nad akumulacijskim jezerom, ki je precej prazen, malo sem presenečen. Pogled pa na hribe fantastičen, tako da jutri naredimo pot tu gor, pa se pol jutri čez vračava dol. Ja, moram pa povedati, da sem se spet bala tehle serpentin semle gor. Bolj na glas gor, ker nimam unda. Ja, sem se spet bala tehle serpentin semle gor. Hvala Bogu, da je Simon tak dober šofer, ker jaz bi že zdavnaj izgubila živce, ampak tukaj gor je pa res fantazija, tako da se je res plačala. Zdaj pa greva na pohod tukaj izpod Marmolade na ono stran, na ta hrib. Tamle se malo vidijo poti
čisti grab gor do vrha, pa potem po grebenu na ono stran, pa nazaj na taka lepa krožna pot bo. Se vračamo potem nazaj v jezero. Koliko dolga bo? Ja, ne vem, 13 km. Pa koliko višincev? 600 mislim, da bo. To bo doable, bova zmogla. Kaj bo? Doable, po angliško, zmogla bova. Ja, bomo zmogla, ja. Še malo pa bomo gor pri koči, na sedlu, zadaj je masiv marmolada. Res, te stvari so tukaj ful mogočne. In vidi se, ne, če se tja točno pogleda, prvo postojanko gondole, potem pa tam ta drugo in od tam smo mi potem dol smučali, na oni drugi strani, ki se tukaj ne vidi, ne, a je res, ja. Se spomnim? Ti skozi greš dol. Na drugi strani. Ne. A tukaj? Po tej strani, ja. Ja, se pravi točno Po tukaj tej strani smo pa za smučala. tistimi gorami. Ja, točno. O, zdaj se pa spomnim. Ja, točno. Ja. Zanimivo videti to tudi v tem letnem času. malce cajt, na višini 2500 metrov, ali že čez, ne vem koliko je.
Čez je. Čez Krasni razgledi so, tam spredaj je Pitzbuey, okoli katerega gre Stella Ronda, okoli tega masiva. In sva malo prej obujala spomine, kako smo prišli sem na gor, s to gondolo do sem gor, potem pa smo tukaj mimo smučali do Une. A ne? To je bilo enkrat, mislim, da aprila, glih za tvoj rojstni dan. Ja, Je bilo fajn, zelo fajn. fajn je bilo. To je, da se cel masiv Marmolade vidi. Avtodom je dol spode, mala pikica. Krasno, a? Tu gor je Ferrata. Pitzbuey. Noro. Zdaj pa greva po tej poti čist tja dol, pa tako odzad noter, pa dol se spustiva do jezera, pa pol nazaj. Tak, zdaj sva pa tukaj na eni koči na 2400, Rifugio na P, Prodon. Pardon ali Prodon. Ja, tako piše tamle. V glavnem fajn, gužve ni dobene, noter prijazen možakar. Dal po nižani ceni, sam s kešo, bilo treba plačati, seveda ni bilo poračuna. Ampak nema veze. Razgledi fantastični, ne? Ja. Vse zastave so tukaj, tudi slovenska, ne? Tamle spredi. Španska, slovenska, hrvaška, italijanska pa francoska. Ja, to pa evropska, ne? Ja. V bistvu vsi narodi, ki radi hodijo v hribe. Tako. Švica manjka, ne? Ja, manjka Švica, manjka Nemci, se radi hodijo. okej. Manjka Čehi tudi radi. Manjkajo Avstrijci. Slovaki, Avstrijci. Ja, okej, dobro. Ampak to so ljudje, ko največ zapravijo v tej koči, ne? Sam to je to. To pa res. Ja. Očitno smo imeli tukaj nekaj tehničnih težav, mikrofon se ni vključil, zdaj ne vem, a zaradi tega, ker je tako močno deževalo in je opremo zmočilo, ne vem, ker pol kasneje je pa delala. Ampak tukaj zdaj razlagamo v bistvu, kako se je izredno hitro spremenilo vreme. Na prejšnjem posnetku je bilo videti, kako smo na sončku uživali na terasi te koče, potem pa se kar naenkrat nebo zaprlo in smo mogli na hitro iti v dolino. Že na poti navzdol proti jezeru nas je zajel kar močan dež, poleg tega, da je močno grmelo in pa bliskalo. In smo res kar pohiteli, ker v hribih, da te dobi grmenje in bliskanje, ni glih najbolj prijetno, pa še nevarno je povrh vsega. No in ko smo prišli dol do jezera, tam nas je pa že doletel močan, izredno močan naliv, pa še hkrati tudi toča. Skratka, bili smo čist mokri, premočeni, oba psa isto. Tako da še enkrat se pokaže, kako hitro se tukaj pač vreme spremeni v teh Dolomitih. Ampak kljub temu imeli smo se krasno, imamo tukaj pač tole zavetje, avtodom, na vse zadnje oprema se bo posušila, tako da bomo jutri lahko potem tudi nadaljevali z naslednjim pohodom, pač še sončno vreme napovedano, tako da bo bistveno boljše tole vse skupaj.
Zdaj smo na parkirišču, ki je začetna točka najnega pohoda do jezera Brais. Tudi je približno, krepkih 7 km, pa pol nazaj, tako da nekaj 15 km bilo je, pa tole edino, kar je še fraj, parkirišče ena, drugo gor, vse polno, niti avto doma, itak nimaš kaj gor iskati. Teda sem presenečen na to gužvo, že zdajle. V tem letnem času, ko se v bistvu sezona še niti dobro začela. Tako da avgusta bo tukaj verjetno čist noro. Ogromno je kolesarjev, ogromno bo turistov in v bistvu se zelo izpostavljajo nevarnostim, ker je pa tudi avtov veliko. Pa avtobusov, pa kemperjev, pa vsega. Sva na poti do jezera in se že kaže zopet obrisi teh znamenitih planin. In tale hrib, tale stolp je bil neusvojljiv do leta 1891. Da so lovci govorili, tja se nihče ne upa iti, je nemogoče. Pol je pa enemu le uspelo. A ne? Ja? Nemogoče stvari so nekoč postanejo mogoče. Ni nemogočih stvari. Ne. Evo pa sva. Prispeli po uri pa 40 minut peš. Ja, tukaj greva, čez ta most, pa pol tam po eni strani. Gremo reč kar tukaj. Gremo, Vivi. Okay. Pa ima tako morsko oko. Kaj ne rečem. Gužva. Lepo jezero, gužva pa kot na Poljskem, na tistem morskem očesu. I'll wake up heavy weight on my chest. Can't find the words, can't get no rest. Everything's falling, slipping away. I keep on asking, why won't you stay? I'm at my breaking point, can't fake it anymore. I'm at my breaking point, walking through this door. God, I need you here when my heart can't take no more. God, I need you near, 'cause I'm drowning on this shore. Save me from the waves inside my soul. Save me, make me whole. Friends keep on calling, say I'll be fine. They can't see this mess in my mind. I'm tired of smiling when I feel dead. Tired of the noise inside of my head. I'm at my breaking point, can't fake it anymore. I'm at my breaking point, walking through this door. God, I need you here. My heart can't take no more. God, I need you near, 'cause I'm drowning on this shore. Save me from the waves inside my soul. I'm falling down, can't get up, calling out, fill my cup. I'm falling down, can't get up, calling out. Jesus help me. Po skoraj 4 urah in pol sva se zdaj vrnila do avtodoma. Bila sva pri Lago di Braias, 15 km približno, pa enih 430 višincev sva spet naredila. Pot je bila čudovita in bi bila res prekrasna, če ne bi bilo tako svinjsko vroče. Tako pa je bilo res vroče, ampak jezero to utehta. Šla sva potem tudi okoli jezera, lepo speljana potka, stopničke, krasno, smaragdno, modra barva vode,
krave smo videli tam, kako se napajajo v jezeru. In, Tako je izgledalo, kot da nismo še nikdar krav videli. ja, bilo je pa zanimivo, ko so se napajale Ja. v jezeru, ampak bilo je krasno. No? Tako smo že na naslednjem pohodu, proti trem cimam. Šla smo bolj zgodaj zjutraj, kot ponavadi, pa še to ni tako zgodaj, zdaj bo ura že 6:30. Že kar v štartu se čudovite panorame odpirajo, gozd, strama, cestno, krasno. Jaz mislim, da bo gor pa prava poezija. Tako da. Ja. Bo pa kar naporen pohod, noč do Koče gor. Bo 8 km pa skoraj 1000 višincev. Po gor se pa odločilo, da bo naredila tisto, kar sem planiral, ali ne, ali pa bo kar gor okoli tistih jezer. Ne. Moraš pa povedati, da sva tukaj parkirala, ko je res krasno izhodišče, ampak ta pravi parking za Tricima je pa še 2 km naprej, ampak tja pa ne smeš iti za avtodomi. Zato bova imela pač 4 km daljši pohod, kakor bi ga imela sicer. Me pa žalosti tukaj, ko vidim, koliko škode je delal Lubada. To bo praktično bo spremenil pokrajino tukaj. Smreke je nenormalno uničil, jaz kaj takega še nisem videl.
Zdaj smo vse višinske metre. Noro, kaj ne rečem, druge besede ne najdem. Fantastično. Tukaj se le hodila po vojaških poteh, je vse vkopano noter, imajo bunkerje, jame. Tam po uni strani, sem tudi zato, ker so šopele velike, tudi z avtom. A 5 kilometrov je okoli. Koča, to pa greva zdaj nekaj spit. Ja, veš, iz take kočka je pa fajn, potem si pa na relax. Kjer se ne treba prvošiti na tej koči. 2542. Krasna koča, krasno pivo, krasna družba, Alenka pa fuč. Ja. Zelo naporno mi je bilo od koče pri 3 zimah. Je sicer bila čudovita pot, krasno je potekala, zelo razgled, tam spodaj so videla še eno jezero. In v bistvu nisem niti vedela, da jezero obstaja, tako da je bil razgled na to jezero, videla sva tudi pot, na kateri sva prišla sem, ampak glavni problem je pa to strašna vročina. Vročina mene res odbija. Vsi sta si tudi iskali senco, kjer se je le dalo. Naša Vivi si celo vsak skopno da bi se malo noter ukopala, tako da res vročina je neizprosna in jaz vročino res ne poražam. Tako da sem je potem pot kar rekla, ampak razgledi na Krive so fenomenalni. Lahko samo rečem, ni mi žal, mi je bilo pa naporno videti, kaj je vročina psihično. Zdaj pa moramo še ta uživesta višinca dol narediti. Pusto to. Pa 9 km. Zdaj pa prišla nazaj po res dolgem pohodu, trajal je 11 ur, 1270 višincev, 21,5 km. In tako sva hodila vse do 3 cim, tam sva se malo odpočila, se ogledala, res je tam prečudovito. In potem sva šla pa po tej melični poti, jaz sem se najprej zelo bala, kako to, ampak je šlo, sploh ni bila prepadna. Ampak blazno naporno, vroče je bilo. So pa krasni razgledi na jezera, vzadaj je bila potem ena koča, kjer sva se odpočila in pol končno sem prišla malo k sebi, ljudje so kar gledali, ker sem se tam zjokala, pol smo šli pa naprej vzadaj, mimo Čime Una,
pa Kroda Fiskaline in tako sva se potem krožno vrnila spet sem do izhodišča. Sva prišla nazaj s pohoda po 11 urah, tale parkirni prostor, videla sva, da sva dobila tudi pede. Slovenci so prišli sem, to je pač edini parkirni prostor tukaj blizu, da lahko parkiraš avtodom v reki, kar je fajn, se lahko ven spiš. Pa tudi po noč se je dalo prav fajn spat, ker je po 21 uri ta cesta odprta oziroma čisto brez prometa. Tako, zdaj pa greva na naslednje dogodivščine in pa pohode. Tako, tukaj smo zdaj v kampu Gasperina, v dolini Val Vizdende. Včeraj je bilo vse povsod okoli neurje, tukaj pa par kapljic dežja, da smo imeli noro srečo, ker sem bral, da je noro ledena toča padala okoli po Dolomitih, pa tudi proti Udinam dol, kar tukaj sploh ni daleč. Tale PZA je odličen, imaš vse, kar pač rabiš. Pa fajn restauracija, Ja, tudi ki spada sem, odlično sva jedla včeraj zvečer. tako zdaj pa gremo na en pohod, bomo videla, planiranje 22 km, tam gor se vidijo kmetije, no tam po tistih cestah bi šla tudi s temi hribi. Ma videla, bomo prišla tukaj na vrh, sem odločila, da je ene turistične kmetije. Pa treba knjega.
Evo, zdaj sva nekje nad dolino Val Vizdende. Tukaj so se zdaj začeli odpirati krasni razgledi, macesnovi, gozdički, travniki, cvetoči, rododendron cveti, kamor pogledaš. Res je krasno. Tam na sedlu je pa že Avstrija. Res je lepo to. A ne? Ja. Rože vseh barv. Rumene, vijolične, rdeče, bele. Res krasno. Tukaj imamo da malo malcajt. In takšni razgled na dožbi. Tukaj pa z užitkom poješ sendvič. In krasen razgled na dolino Val Dizdende, ne? Dizdende, se pravi Val pomeni dolina, pa Dizdende. In vidva res ogromno teh okoliških hribov, to so Dolomiti, nobenega človeka nikjer. Tam spodaj je bila ena koča, ko so oskrbniki prišli, so rekli, drug teden se začne. Tukaj so prej prišli eni gor za avto, pa so tudi v koči, tako da verjetno so to tudi oskrbniki te koče, si predstavljam. Tako da turizem se očitno tukaj začne naslednji vikend. Je pa tukaj fenomenalno. Pač v Dolomitih so take zelo znane točke, veliko jih je, tam je folk noro. Tukaj je pač problem. Nobenega ni. Za razliko od naših hribov pa ugotavljam, da so te višave, ti razgledi bistveno boljše dostopni. Lažje je predvsem gor, kot pa v naših hribih. Povsod je pa lepo, pri nas, pri njih, povsod po svetu, kamor pač greš, so ene svojstvene lepote. Ja, glede na to, da taka masa ljudi prihaja v te Dolomite, jaz mislim, da je zelo pomembno, da so tudi poti drugače urejene, kakor pri nas. Da je manj nesreč, s tem pač tudi to dejstvo izključijo. Šla nazaj, kamp se je že kar fajn napolnil. 23 km praktično, pa 900 višincev.
Šla sva pa po vseh teh hribih, tule tako krožno pot. Tako da. Res krasen pohod. Spust je bil tudi dokaj enostaven, šel je skozi gozd, kar strmo je padalo. Vidi sem. Vmes je bilo še cel kup raznih potočkov, pa čez potočke so bili mostički, razni. Zelo fajn je bilo. No? Taka razgibana pot, no. Ja. Pa zelo slikovita, rožice, hribi, itak. Ja. To je, kaj imamo najrajši. Nadaljuje se še kar z nekaj kilometrov, to bova pa naslednjič naredila. Ne? Tako. Tako. Tako, zdaj pa se že vračamo proti domu. Le sva trenutno še na obrobju Dolomitov v Sapadi. Do doma je še 250 km. Imela smo se fajn, a ne? Imela sva se prečudovito, narava tukaj je res dih jemajoča, razgledi, rože, kakor da bi se res prehajal po enem takem alpskem botaničnem vrtu. In odločena sva, da še prideva. Tukaj je nešteto pohodnih poti. Ene so bolj obljudene, druge manj. Tiste bolj obljudene so na takih mestih, ki so zelo fascinantna, ampak verjetno tudi predvsem zaradi reklam. Ker tudi tam včeraj, recimo, ko nisva niti enega človeka srečala, je bilo dih jemajoče, fenomenalno. Tako da, ja, še bova prišla prvič v tem letnem času, nikakor pa ne zadnjič. In dejansko je lepše kot zimi. Ja, bolj tridimenzionalno zgleda vse skupaj, barvito. Krasno. Ljudje prijazni, koče imajo odlično hrano, če so seveda odprte. Prišla sva tudi mimo koč, ki so bile pa zaprte še, ki šele pripravljajo, tako da sva uživala v razgledih in ob najnih sendvičih. Ja, je pa tole še zadnji čas, ko se splača sam priti, ker zdaj od naslednjega tedna naprej bo verjetno še kar zelo gužva. Avgusta pa itak mora biti Norišnica, ki so Italijani na dopustu. Tako da ja, krasno, še pridemo. Ja.